Na tekmovanje so povabili tudi nekdanje dijake šolskega centra Novo mesto, ki se že ponašajo z akademskimi nazivi in so pred leti tudi sami zastopali barve šole na tekmovanjih iz fizike. Dobra osnova za naprej, res nisem imel nobenih težav na fakulteti. Vica Tomič je masi v fiziki. Mi smo tehnička šola, mi smo šola, ki razvija naravoslovje, mi smo šola, ki imamo odlične dijake na regijskem tekmovanju. Takšna tekmovanja prispevajo k temu, da znamo znanje drugače vrednotiti, meni Slavica Črnoša. Znanje je vrednota. No, to je tisto, kar bi zelo rada trikrat počrtala ali pa z velikimi črkami, da znanje mora biti vrednota. Nadarjenost bi morali negovati in naša družba bi to morala priznavati. Tako da to jim je priložnost, da se dokažejo. Po drugi strani je pa seveda zelo pomembna popularizacija tega predmeta. Naravoslovje je v družbi, tako kot spoznavamo, pomembno in fizika je osnova naravoslovja. Srednja elektrošola in tehniška gimnazija je kot prva že tretjič v zadnjih 18 letih priredila državno tekmovanje srednješolcev v znanju fizike. Tekmovanja se je sicer udeležilo 131 dijakov iz 37 slovenskih šol.